C'è la foresta. Uite tot cu kakšen rataš. Vidite te elektronike, tega pregoriš ti v srdeči in tako dalje. Možno je tehnologije. Čist možen, veš. Čist, a oče se kure o meni. Se malo tako, ja. Ono je dobro, kam zeleno majko, kako se skladno s to zeleno barvo vesti. O, bravo. Ne, mislim, da je nadar pa to. A snimaš? Bar! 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 To ne bi bila glavna vaja, da sem kitar. Ful smešen, ti si trijo pogledajo tega gorta, pa da ne bi. Smešen, pa smešen, kako je kolo parlaš. A ljudje ni pa blazneti stroji ali pa norci. To je dobra v bistvu zgodba tukaj, kot si ti rekla, Svetlana, da bo v bistvu posledica. Posledica, ja. To so pa moji ljudje, ja, ki so pač obsedeni z... Korakni računali. Ja, ali pa... Kaj je povezano z zelek. Malo mi spominja na tisto risanko, tist, ki gre, tist, ki je narisal. A ono črta, ali ali ne? Ja, ja. Ja, to sem jih rekla, znaš, da mi je to najbolj. Da bolj, da bolj, da bolj. Ja, ja. Kje bo mu del z to gimnastik? Aha. To je Jaša, to gimnastik. To je ta režiser. To je to, tako genina, poznam, mislim, da. Čakaj, ni ne filmski režiser. To je mislim, da je gledališčina.